48, 68. Naslednji pa tretji, najboljši iz prve vožnje. Mitja Jura. Mitja Jure je prvo vožnjo pripeljal ostaljev brez kakšnih pribitkov in jo prevozil v 97 sekundah in 51 stotinkah. Bomo videli, kako bo tokrat opravil s progo Mitja Jurak. Tri vožnje danes, prva se je že zaključila, drugo spremljamo ravno tale trenutek in najboljši čas dveh voženj se tudi upošteva pri skupnem rezultatu. Torej, najslabša vožnja se odbije, ne najboljši pa veljata potem za glavno uvrstitev oziroma razpored najboljši. Tole bo odličen čas, 1.19, pri vhodu v parkirišče, Mitja Jurak, rover 114, no naslednje pa pripravljen še najboljši iz prve vožnje, Mihael Tupinger, Fiat Uno Turbo. Čas 1.36.10.